Mi smo dovolj majhni, nezanimivi, nas se noben ne bo dotaknil. Traja celo 200 dni. Tako dolgo oni vas v bistvu spremljajo, gledajo. Računi prihajajo, kako izgledajo, kako so oblikovani, in potem v naslednjem obračunskem obdobju pošljejo identičen račun, samo TRR je drug. To je statistika kar slaba, mislim, da nekih 80% malih do srednje velikih podjetij si po kibernetskem napadu nikoli do konca ne opomore. Če imate neko napredno zaščito na delovni postaji, požarno pregrado in DDoS zaščito, vam ta trenutek povem, da ste naredili več kot večina slovenskih podjetij. Dobrodošli v novem SBC-evem podcastu. Ta je drugi v sklopu podcastov, kjer sodelujemo z našim partnerjem T2 in govorimo o kibernetski varnosti, o varnosti podjetij, gospodarstva, kako se pripraviti, kaj vedeti oziroma česa ne vemo, in zato je pametno, da slišimo in poslušamo ter upoštevamo nasvete strokovnjakov. Kibernetska varnost namreč ni zgolj odgovornost IT oddelka, to že kar nekaj časa govorimo, ampak je poslovna odločitev, ne samo zakonska, ampak tista, ki jo pač sprejme za to, da tvoje podjetje obstoji, ko pride do napada. Ni več vprašanje, ali bo prišlo do napada, temveč kdaj bo prišlo do napada in kakšen bo odgovor. V drugi epizodi torej pogledamo, kako podjetja razmišljajo o varnosti, kdaj začeti vlagati v zaščito in kako pomembno je, da tudi prodaja razume tehnologijo kot poslovne izzive svojih strank. Danes dva nova gosta, Lucija Starc, lep pozdrav, živjo. Živijo. In pa Iztok Gorjanc, živjo. Pozdravljeni. Bom enako prosil, kot sem tudi vajina predhodnika, če povesta, kdo sta, ne ime in priimek, pa ne kuharskih sposobnosti, pa športnih in ljubiteljskih, ampak kaj počnete na T2? Ja, jaz sem podjetju T2 zdaj že zaposlena nekaj čez 7 let, se pa zadnjega dobrega pol leta ukvarjam na področju prodaje poslovnim uporabnikom, B2B, s fokusom na kibernetski varnosti. V bistvu je to zelo široko področje, ampak bomo verjetno v nadaljevanju se spustili v podrobnosti. Eden od 3 podcastov o tem govori, oziroma 3, ta je samo eden od 3. Iztok, kaj ti počneš? Ja, če se osredotočim na zadnji del, zadnjih 15 let pravzaprav zaposlen na T2, začel kot tak rookie junior v prodaji, kot svetovalec za telekomunikacijske rešitve. Potem pa je to vedno bolj vsako leto raslo, postal mentor v poslovni prodaji, kasneje tudi vodja oddelka za vzhodni del Slovenije. Zdaj pa zadnjih nekaj let kot vodja enote za napredno tehnične rešitve, kjer spada tudi kibernetska varnost. Okej. Pri Luciji bom začel, prav, je vendarle dama za najino mizo. Lucija, pred tabo sem imel v tem studiu fanta Benjamina, ki ga dobro poznaš. On prihaja iz operativnega centra, tam, kjer veliko sem ga spraševal, koliko je to ekranov, kako zanimiva služba je. In če se ne motim, se je tvoja pot na T2 prav tako začela tam. Tako, ja, sicer nisem začela prav v SOC-u, predtem sem bila še v drugih oddelkih, ampak predzadnje delovno mesto je bilo v SOC-u, ker sva bila z Benjaminom sodelavca. Ja, v bistvu sva sedela drug zraven drugega za mizami, tako da sva imela podoben zorni kot na te ekrane. Se pravi, ti si analitičarka 1. Tako, ja. Tako. Tudi njega sem vprašal, tam imate ta rang 1, 2 in 3. A je biti analitik 1 varnosti najboljša služba, ki si jo imela, zanimiva? Zelo zanimiva, zelo zahtevna, zelo veliko globine omogoča, ampak ne bi rekla, da je najboljša, ker drugače bi bila še vedno tam. Zdaj, kako to, da si se najprej znašla tam, kaj te je pripeljalo na T2, kakšen je bil tvoj študij, tvoja pot, preden si prišla v službo? Ja, izobrazbo imam čist netehnično, diplomirana babica sem po izobrazbi. Začela sem potem na T2 čist na dnu, v klicnem centru, ena taka začetna vstopna točka. Potem NOC, nadzorno-operativni center, tam se zelo veliko dogaja v smislu, da nimaš časa iti v globine. Zato me je potem zamikal SOC, ker tam se pa spuščaš v globine. Pri raziskovanju greš lahko zelo globoko in čas ti to dopušča. Zato, ker je drugačen spekter dela je v SOC-u kot pa v NOC-u. Potem sem šla pa v prodajo malo zaradi prilagodljivosti delovnika, imam tudi družino, tako da je bilo treba malo upoštevati še ta aspekt. Je pa globina na čist drugi ravni, zato ker v SOC-u se fokusiraš navzdol, rabbit hole se včasih v tehniki to reče.
Medtem ko v prodaji pa ne greš take globine, tehnično je vseeno zelo dobro poznati širino, ampak greš bolj površinsko, malo kje popraskaš, a ne. In mi pa zdaj trenutno to bolj ustreza, kot pa se fokusirati po eni liniji. Veš kaj, ampak to, da si diplomirana babica, nekaj pomeni, ne? Ta skrb je pa ves čas pri tebi Ja. prisotna, ne? Skrb pa delo z ljudmi, ja. Ja. Okej, morda samo še en skok naprej, oziroma nazaj, no, v ta soc. To mene zelo zanima, ker se mi zdi tako zelo futuristično. A je bila zmaga, ko jo dosežeš, ne, ko preprečiš napad, ko dobiš napadalca, tisto, kar te napolni v tej službi, kar je dnevno nekaj, kar rečeš, to delam, to mi je zanimivo? Zagotovo, to je eno. Pa tudi rekla bi, da ko ugotoviš, kako nekaj deluje, ko ugotoviš, zakaj je neka stvar blokirana, ko začneš razumevati vsa ta pravila, ki jih orodja imajo, zakaj so tako postavljena. To je bilo tisto, kar me je tam zelo impresioniralo. Ker jaz pač delujem na tak način, da če hočem nekaj vedeti, če hočem razumeti, moram vedeti, kako dela v ozadju. In to mi je omogočalo kar veliko zadovoljstvo, no, ko sem za neko področje lahko rekla, zato je to tako. Še nekaj te moram vprašati, ne. To, da si začela popolnoma drugje, tudi z drugo izobrazbo in si danes tukaj, vmes pa si prehodila kar zanimivo pot, to kaže na to, da se vse to da naučiti, priučiti, privzgojiti, ja? Zagotovo. Je sicer bilo treba kar veliko dela vložiti, to ne zato ker dvomim, ja. sem iz čisto netehničnega področja, a ne. Bi pa rekla, da je to zdaj trenutno prednost v prodaji, zato ker nimam tega tehničnega razmišljanja, to sem si priučila, nimam to privzgojeno že iz šolanja, a ne. In se mogoče zdaj lažje prilagodim strankam v tem smislu, da me ne odnese pregloboko tehnično, ker razumem, kako je, ko nimaš tehničnega znanja, pa ti nekdo govori nekaj, kar ne razumeš, a ne. In bi trenutno rekla, da je to na tem delovnem mestu prednost, da nimam čisto tehnične izobrazbe, no. No, predvsem si predstavljam, da če bi jaz bil direktor nekega velikega podjetja ali pa vsaj oddelka IT ali pa, ne vem, marketinga, pa bi prišla ti k meni na kavo in mi razložila, lej, prihajam od tam, to sem delala, verjamem, da vi to potrebujete, to kar koristi. Podvprašanje tega je, koliko podjetja, zdaj pa tudi ti prideš na vrsto, da ne bo pomote, koliko podjetja vedo, ne, o tem, kaj nam preti? Počasi se trend izboljšuje, no. Nismo še tam, kjer bi si želeli. Še vedno moramo mi odpirati ta vprašanja, moramo mi pristopati, moramo razlagati, zakaj je naložba v kibernetsko varnost smiselna. Se pa tudi že dogaja, da podjetja sama pristopijo, no. Da ne rabimo več prepričevati, zakaj neko rešitev rabijo, ampak da vejo, da rabijo samo nas, da razložimo, kaj bi bilo najbolj smiselno, no. Tako da se počasi, postopoma se ta trend premika v pravo smer. Sam si leta izpostavil, zato ne me zdaj grdo gledati, ne, Velja. ko si rekel, zdaj toliko let delam, Ja. in zato tudi vprašanje, kaj se je v teh letih najbolj spremenilo, ko gre pri povpraševanju gospodarskih družb, podjetij, na področju varnosti. Veš, kaj se spomniš, ne vem, še 7-8 let nazaj in kakšno so zdaj vprašanja? Ja, tukaj bi nekako na dva dela razdelil, ne. Eno je seveda količinsko, koliko povpraševanja je bilo pred leti na področju kibernetske varnosti, pa po sami vsebini tudi. Zdaj, če gledamo količinsko, so se pa povpraševanja v zadnjih letih precej zvišala. Zakaj, a ne? Zaradi tega, ker podjetja se vedno bolj digitalizirajo. Treba je priznati, da tudi način dela se je spremenil, ne. Danes ogromno delamo od doma, ne vem, iz tujine, in tudi podjetja v svoj delovni proces vključujejo vedno več naprav. Kar pomeni, da imajo večje število teh vstopnih točk napadalci možnost, da jih izkoristijo. Zdaj, eno je stvar, da tudi povpraševanja so se zvišala zaradi zakonodaje v Sloveniji, predvsem NIS2 in pa DORA uredba, ki obojni pač zahtevajo višjo kibernetsko odpornost, da tako rečem. Če pa pogledamo vsebino, vsebino povpraševanj, še nedolgo nazaj, par let nazaj, so se podjetja zgolj zanimala o neki klasični antivirusni zaščiti, s vprašanjem, katero antivirusno zaščito naj namestim na računalnik, pa potem mogoče katero požarno pregrado naj namestim.
mogoče še kakšna zaščita za elektronsko pošto in tu se je bolj ali manj zgodba zaključila. Danes pa želijo bolj natančno, bolj celovito zgodbo, bolj specifična vprašanja so, recimo, če damo za primer, katero napredno zaščito naj namestijo na delovno postajo, želijo imeti nadzor nad omrežjem, želijo imeti konstanten pregled nad varnostnimi dogodki, pa tudi želijo seveda, kako se na incident odzvati in kako ga v bistvu tudi rešiti. To so zdaj v bistvu te ključne razlike napram izpred let nazaj in ta trenutek. A morda obstaja kakšna panoga, kjer je ta ozaveščenost še nekoliko višja? A je sploh to možno reči za Slovenijo, na primer? Je možno, seveda je možno, a ne. Jaz bi tako rekel, da najbolj ozaveščeni so zdaj tisti, kateri že ta trenutek vejo, da jih lahko neki incident finančno, poslovno in družbeno prizadene. To je kritična infrastruktura, a ne. Zdaj, kritična infrastruktura, če si znamo predstavljati, to so seveda telekomunikacijska podjetja, bančništvo, zdravstvo, energetika. In iz preteklosti vemo, da ne vem, bančništvo, zavarovalništvo, telekomunikacija, energetika smo že vsi imeli dovolj visoke standarde, kar se kibernetske zaščite tiče. Kar me pa veseli, je pa to, da proizvodnja podjetja s svojim digitalizacijskim procesom, ki ga imajo, tudi dvigujejo ta nivo ozaveščenosti. Skrbijo pa me predvsem manjša pa srednja podjetja. No, tukaj bi pa seveda bi bilo potrebno, da se ta nivo ozaveščenost dvigne, ker kaj je najbolj pomembno, napadalci toliko tudi ne gledajo na velikost samega podjetja, ampak kako dobro je podjetje zaščiteno. In zato so ti manjši poslovni subjekti kot srednji tudi precej izpostavljeni in ranljivi. A če tebe vprašam, pa rečem, da se najbolj zavedajo tega tisti, ki so bili že žrtev napada, je odgovor verjetno da, ne? Definitivno. V tistih urah po napadih sem se pogovarjala že kar precej strankami, ki so povedali, da takšnega stresa niso doživele ne pred tem, ne kasneje nikoli. In se potem nekako najde in čas in sredstva za vpeljati vse te rešitve, ki so jih prej lahko leta odlašali, ne. Ker to so, tu gre potem za to, a bo podjetje preživelo ali ne, a ne. Tu je statistika kar slaba, mislim, da nekih 80% malih do srednje velikih podjetij si po kibernetskem napadu nikoli do konca ne opomore. Ker je res, niso niti samo finančne posledice tiste, ki so problem, a ne. Gre za ugled, gre za moč pogajanja s partnerji, gre za varnost dobavne verige, a ne. Neko manjše do srednje veliko podjetje, ki je dobavitelj za večje podjetje, je lahko vstopna točka za napad in večje podjetje zruši, a ne. Tako da tu so lahko res stresna obdobja, če do nečesa pride. Ko ti prideš v podjetje, se to podjetje dostikrat zaveda sploh svojih kibernetskih tveganj ali si ti tista, ki odpiraš ta vprašanja? Kako to deluje? Velikokrat sem jaz tista, ki jih odpre. Tako je, ja. Sicer se pravimo, ne, da počasi se trend premika, ampak ko pridem v neko podjetje, zelo hitro opazim, ocenim, presodim, a bom tu rabila prepričevati, da so to rešitve, ki so nujno potrebne, razlagati, na primerih ponazarjati, a ne, ali pa imam pred sabo enega tistih redkih, ki se zaveda, da je to nekaj, kar je pač neizbežno danes. Kako pa to izgleda, ko se ti pojaviš na vratih, ne? Mislim, se te povabijo, saj ne, da se kar sama, priješ z računalnikom, pa takoj vdreš v njihov sistem, pa rečeš, glejte, tole sem že prebrala od šefa mail, od tajnice, kdaj imajo, ali kako? Se ne poslužujem takih taktik, no. Se malce šalim, ampak, ne? Ja, seveda. V bistvu tega, večkrat se pošalim tudi jaz pri strankah, da ne rabimo tega delati, ker to delajo napadalci sami. In ne rabim jaz ponazarjati, da so napadi, ker sami vidijo, da napadi so, ne. Že z dnevno količino phishing mailov vidijo, da je to vsakodnevno prisotno. V bistvu prvo, kar moram presoditi, je, s kom govorim. Zato, ker je način komunikacije zelo drugačen, a govorim z nabavnikom, a govorim z direktorjem, a govorim z nekom iz tehnike, a ne. In tudi pristop k prodajnemu ciklu je drugačen, glede na to, s kom govorim. Se mi zdi, da zdaj kar velikokrat govorimo, ne, da kibernetska varnost vendarle ni več stvar samo v kleti tehnika, ampak da je to, no tudi NIS2 je v resnici to vse skupaj postavil na glavo, ne, to odgovornost, da
tukaj direktor je tisti, ki odgovarja in na koncu verjetno tudi reče, ja, pomenite se z mojimi tehniki, ampak tehniki zdaj sedijo dostikrat za mizo, ko govorimo o podjetju. V bistvu je ta NIS2 direktiva celo povzročila, da so se začela nova delovna mesta odpirati, ne. Položaj CISO, Chief Security Information Officer. To nekaj let nazaj ni bilo znano, a ne. To so zdaj v večjih podjetjih, ki imajo sredstva, da si lahko takega strokovnjaka privoščijo. To so ljudje, s katerimi komuniciram, no. Medtem ko v manjše do srednje velikih podjetjih je pa čisto smešno. Ali je to direktno, neposredno direktor, če je aktivno vpleten v dogajanje, ali je pa to tehnika, ne, nabavnik. Eno besedo sem si zdaj zapomnil, pa jo bom prenesel na tvojo stran, sredstva, ne. Zdaj, ko govorimo o teh srednjih ali pa malih podjetjih in ko govorimo o kibernetski varnosti, če smo še nekaj let nazaj bili pri nekem požarnem zidu pa neki antivirusni zaščiti, ki je stala toliko in toliko na leto, pa je bilo to. Zdaj vendarle vsi pomislijo, ok, to nas bo zdaj stalo. Pa te bom zdaj vprašal najprej, kako izgleda ta pogovor, preden je prišlo do varnostnega incidenta, ne? In potem, ko pride do varnostnega incidenta, pa je cena enaka. O tem razmišljanju bi te zdaj vprašal. No? Se pravi, če gremo gledati pred incidentom, se pravi, da stranka ni imela nobenega incidenta, je ključno, da v bistvu pri stranki znamo ugotoviti tisto pravo ravnovesje med visokim nivojem kibernetske zaščite, ki jim bomo ponudili, uporabniško izkušnjo in pa seveda proračunom, ki ga ima podjetje na razpolago. Ker kaj se lahko zgodi? Zgodi se lahko, da mi ponudimo izjemno visok nivo kibernetske zaščite, pri tem pa popolnoma uničimo njihovo uporabniško izkušnjo. Se pravi, njihov navadni delovnik jim izjemno otežimo. To ni v redu, a ne. To jim potem ta uporabniška izkušnja je zelo slaba. Zato je ključno, da mi spoznamo njihove delovne procese, kateri podatki so za njih ključni, in potem tudi priporočamo pravo rešitev. Kajti, ne vem, neka rešitev, ki je primerna za bančni sektor, absolutno ni primerna za podjetje, ki ima recimo 10 zaposlenih. In se pravi, najti to tisto pravo ravnovesje med tem, kaj sem omenil, a ne, med zaščito, izkušnjo uporabniško in pa proračunom, se mi zdi ključnega pomena. Po incidentu je pa seveda zgodba popolnoma drugačna, ne. Kaj jaz opažam? Opažam to, da če stranka ni imela nobenega incidenta in da se o kibernetski varnosti ni ničesar zanimala, je odnos do tega bil, do kibernetske zaščite, rečemo, slabšalen ali pa ni bilo v interesu, je bilo, mi smo dovolj majhni, nezanimivi, nas se noben ne bo dotaknil. Do tega, ko pa do incidenta pride, se pa njihov odnos do tega bistveno spremeni. Takrat pa želijo rešiti takoj vse in kakor hitro je možno. Zdaj pa je tako, odvisno, na koga se obrnejo. Ponavadi se ko moraš nekaj na hitro narediti, tudi napake dogajajo. Zato je dobro biti prej pripravljen na to. Pri teh napakah, bom zdaj ostal. Kateri so tiste, ki jih največkrat počnejo v podjetjih, ki najbolj podcenjujejo svojo ranljivost? Pa jim pol, ne vem, rečeš, glejte, to so osnove, tukaj moramo zdaj najprej nekaj narediti. Prva taka varnostna higiena so gesla. Dolžina, zahtevnost, da se po nekem času spreminjajo, da ni isto geslo za vsa možna spletna mesta. Ena taka res, se pravi, osnovna varnostna higiena, da stranko izobrazimo, kako se lotiti gesel, a ne. Drugo je pa potem, je pa elektronska pošta, ker maili so najbolj pogosta vstopna točka napada, in zaposlenim dati neko znanje za presojo, kdaj gre za legitimen mail, kdaj gre pa za mail, ki bi znal biti potencialno zlonameren, a ne. Saj to v bistvu ni neka kvantna znanost presoditi, a ne. Cilj nam je samo, da se zaposleni ustavi, da mu neki klikerji začnejo delati, to pa mi nekaj smrdi, moram se ustaviti pa razmisliti, a ne. Tudi če je gužva, tudi če je to prvi dan po dopustu, ko so vsi čisto bogi,
Tudi če je zadnji dan pred dopustom, takrat se najbolj pogosto napake dogajajo, ko zbranost ni 100-odstotna. Ampak če je dosežen nek nivo neke ozaveščenosti o tem, potem lahko tudi v takih malo manj zbranih trenutkih se zaposleni ustavi pa razmisli, preden klikne pa vpiše podatke. Omenila si, da je najbolj pogost napad preko elektronske pošte. Nekateri dobijo ali pa dobimo tudi po 50-60 mailov na dan, takrat res kaj spregledaš. Kaj tukaj svetujete ob geslu? A je še kakšen tak nasvet, kjer se pogovorite z zaposlenimi, na primer? Ja, lahko pripravimo v bistvu eno kratko izobraževanje, katere so tiste značilnosti v mailih, ki morajo sprožiti, da se ustaviš, preden klikneš, Zdaj, včasih je bilo to veliko bolj enostavno, že slaba slovnica, ali pa mail v angleščini, ki bi načeloma mogel biti v slovenščini in take zadeve, Danes z umetno inteligenco so te phishing maili postali tako zelo sofisticirani, da je treba malo več znanja, pogledati domeno, ki je lahko podobna legitimni, ampak ena črka drugačna, ampak to že nakazuje na nekaj nelegitimnega, Take neke osnovne značilnosti, ki jih imajo phishing maili, se pravi to ribarjenje, to slovenski prevod, malo neposrečen, ampak ko zaposlen doseže ta nivo ozaveščenosti, je skupaj z ostalimi, seveda, ni samo to, da ne bo kliknil, mora biti to cel sklop nekih preventivnih korakov, ampak s tem se lahko večino napadov prepreči ali pa vsaj močno omili posledice. Zdaj, sam sem se seveda pripravil na pogovor z dvema strokovnjakoma, sam prihajam iz te druge strani, ta nepodučeni uporabnik skorajda. Večfaktorska avtentifikacija, to je nekaj, kar si danes seveda vsi kar naložimo, imamo ta potrjevalnik na telefonu ponavadi, varnostne kopije. To je tudi pomembno, verjetno, Zagotovo. Zaščita elektronske pošte smo zdaj že nekaj rekli, DDoS zaščita, kaj je to? DDoS napad je napad onemogočanja, v bistvu Okej. po domače razloženo. To pomeni, da iz vseh strani sveta prihajajo zahteve in je v bistvu, bomo rekli, podjetje preobremenjeno. Ne more odgovarjati na legitimne zahteve, zato ker je preveč vsega, čist netehnično razloženo. In ta DDoS napad recimo pri neki spletni trgovini lahko onemogoči delovanje. Ne samo spletna trgovina, v bistvu, če podjetje doživi DDoS napad, je kompletna komunikacija lahko prekinjena, ustavljeno poslovanje. In to pri podjetjih lahko nekaj ur izpada povzroči ogromne škode, Že samo na primeru spletne trgovine, recimo, stranka bi šla na spletno trgovino nekaj kupiti, neki izdelek poiskati, ne more dostopati do te trgovine, ker je nedosegljiva zaradi napada, bo šla drugam, h konkurenci, in bo tam ostala, Tako da to ni samo trenutna škoda, škoda je lahko veliko bolj dolgoročna, kot se zdi na prvi pogled. Pa so spet pri tisti številki, ki si jo prej omenila, kako hude so posledice nekega kibernetskega napada na spletno trgovino. Pa če si zdaj ravno izpostavila to spletno trgovino, zdaj, da se naredi ta DDoS napad, se opravičujem za svojo napačno interpretacijo, sam nimam spletne trgovine, pa potem ne vem, Poslovne posledice so torej jasne, ti si nedosegljiv, stranka seveda to kupuje, sploh če smo na kakšen akcijski dan, ko vsi želimo tisti dan zapraviti svoj denar, pomeni, da je izpad še večji, morda imaš to celo v skladišču. Kako lahko takšno tveganje torej preprečiš, zmanjšaš? A to se da preprečiti? Je to tudi Benjaminova naloga, se pravi fanta iz prejšnjega podcasta v nadzornem centru? Zagotovo. Tu se v bistvu implementira zaščita, ki lahko nelegitimen promet loči od legitimnega, Se pravi, da vse tisto, kar zazna kot zlonamerno, kot da prihaja s strani napadalcev, odmeče, In potem do stranke, do podjetja, do strežnika, kjer se spletna trgovina nahaja, prepusti samo legitimen promet. To je po logiki dokaj enostavna rešitev, Ja, kar. Če smem, jaz tu zelo rad povem na enih praktičnih, tako čisto osnovnih primerih. Recimo, podjetja so zelo slabo zaščitena proti DDoS napadom. Poznamo več različnih DDoS napadov, ampak rečemo, da gre za nek klasičen volumetrični napad, kjer, tako kot je Lucija omenila, da vam pač poskušajo onemogočiti. Zdaj, jaz to strankam zelo probam enostavno razložiti. Predstavljajmo si, imamo hišo s hišno številko, nabiralnik.
danes še vedno dobimo kakšno pošto v ta nabiralnik, če že ne kakšen račun ali pa mogoče kako pismo ali pa kaj takega. Zdaj pa predstavljajte, da vam poštar naenkrat pripelje malo večjo njegovo torbo in vam vsuje to pošto pred vhodna vrata. Ne? Potem pa naslednjič pride tovornjak od pošte in vam vsuje en kup pošte na dvorišče. In teh tovornjakov je toliko, da jih vi s prostim očesom niti ne vidite. Kaj se bo zgodilo? Popolnoma boste onemogočeni. In tako kot je Lucija rekla, ja, seveda obstajajo storitve, ki jih lahko stranke naročijo, tudi pri nas, da on presodi, kateri promet je legitimen in kateri ne. To si pa znate tako predstavljati v takšnem kontekstu, poštar je prinesel tole kuverto, pa bo vsako 10. pogledal, če je legitimna ali ni legitimna. In tisto, kar je legitimno, vam bo spustil v nabiralnik, ostalo pa ne. Kar boste lahko opazili, da boste naenkrat lahko začeli tudi normalno delovati in funkcionirati. Samo pod vprašanje, ko govorimo o velikih spletnih trgovcih, tudi domačih, kar nekaj takih tudi imamo, verjetno to vedo. Ja, bi morali vedeti. Upam. Če govorimo o kakšnih manjših podjetnikih, naprimer, ki si ustvarjajo tudi vseeno svojo spletno stran, kjer prodajo nekaj svojih izdelkov, je pa tukaj moje vprašanje, zdaj pa boste vi dva odgovorila, a je dovolj požarni zid in ta program, naprimer, protivirusni za naložiti in me bo rešilo nezaželenih poštarjev na vrata? Ja, ste že naredili en sloj več, seveda, absolutno. Če že imate to zaščito, boste bistveno bolj zaščiteni, kot pa če ne bi imeli ničesar. Torej, če imate neko napredno zaščito na delovni postaji, požarno pregrado in DDoS zaščito, vam ta trenutek povem, da ste naredili več kot večina slovenskih podjetij. Okay. Ja, kaj me zdaj strašite? Jaz sem vseeno mislil, da koliko govorimo o teh stvareh, da že to vemo, sploh ker so številke napadov na posameznike potem javne, in ko takrat govorimo o milijonih, se vsak vpraša, če izračunam to na 2 milijona prebivalcev, potem nas pa res dobijo, medtem ko gospodarske številke seveda niso javne, ker je to, kot si tudi sama rekla, stvar ugleda. In nihče prav ne želi govoriti o tem, kaj se mu je zgodilo in Bog ne daj, da bi to čeprav prišlo tudi v javnost. tu zakonodaja moje spremembe prinaša, ker bo zdaj incidenti, ki presegajo neko stopnjo resnosti, jih bo potrebno o njih poročati. Tako da tudi tu zelo veliki incidenti ne bojo več mogli ostati skriti. Okay. Morda bi se še enega konkretnega primera dotaknil. Hvala, da si odprla spletno trgovino, ampak tam je lastnik, direktor, zaposleni že vedo, kaj jih čaka. Medtem ko se največ, se bom vrnil nazaj na prejšnjo tvojo točko, napadov zgodi prav prek elektronske pošte. Tukaj smo pa vsi zaposleni, ki imamo vsi elektronske naprave na telefonih, na računalnikih, dostopamo do naše službene pošte in jo ves čas preverjamo. Kako pa tukaj izgleda zdaj ta napad? Saj si sama rekla, zdaj ni več teh sporočil iz Nigerije, sem princ, ki ti bom dal ta in ta denar, tega se načeloma kar hitro rešimo. Ampak so pa mnogo bolj sofisticirani napadi, prošnje za trgovino, za promet in tako naprej. Kaj se zgodi? Recimo en tak primer napada, kar sofisticiranega, ki ga je zelo težko preprečiti, je, ko napadalec vdre v elektronski predal nekega zaposlenega. Običajno targetirajo kako računovodstvo ali pa nek višji nivo odločanja in mesece čisto tiho spremljajo komunikacijo. Oni vidijo komplet recimo vse račune, ki jih ima to podjetje s svojimi partnerji, dobavitelji, in potem po nekem času vidijo točno, kdaj ti računi prihajajo, kako izgledajo, kako so oblikovani, in potem v naslednjem obračunskem obdobju pošljejo identičen račun, samo TRR je drug. In tu je bilo v Sloveniji tudi pri večjih organizacijah kar precej takih primerov, škode finančne je bilo ogromno, tudi ugled je malo utrpel. Ampak kot prvo bi tu z zaščito končnih naprav, EPDR, XDR, orodje se to imenuje, to orodje bi zaznalo, da je prišlo do nekega vdora. Zaznalo bi, da se neki podatki pošiljajo nekam, kamor se ne bi smeli. Tako da že tu bi se sprožili alarmi. Kot drugo je pa potem, če je v podjetju vpeljano
sistem odločanja, potrjevanja. Se pravi, da ne more neka računovodkinja sama brez nadzora potrditi račun za 50.000 evrov, ampak da so nivoji odločanja zadaj, nivoji potrjevanja. Se pravi, ona ga potrdi, nad njo njen nadrejeni potrdi, da je več nivojev, več stopenj, in na tak način je veliko več verjetnosti, da bo nekdo v tej odločevalski verigi opazil, da nekaj ne štima. Veš, zdaj si me pa spomnila, da sem pred dobrim mesecem prevzel to funkcijo izvršnega direktorja in da to vsak dan pregledam za računovodkinjo in zdaj bolj razumem, zakaj so mi naložili to administrativno delo. Mogoče še zate isto tukaj vprašanje, če se vrnemo tudi na ta zaščito, ko se zgodi, če se zgodi, in vidimo, da se zgodi, a tukaj sodstvo odigra kakšno vlogo? Ima tukaj ta center, kjer analitiki sedijo, kakšno moč, da opozori? Ja, seveda. Tu, tako kot je, naloga sodca je, da te anomalije zazna in po določenem protokolu, ki je spisan s stranko, tudi odreagira. Torej, naloga sodca je, da čim prej to odkrije, zazna in kontaktira končnega naročnika. Ali je to neko normalno obnašanje znotraj podjetja ali ni normalno obnašanje znotraj podjetja. In to je naloga sodca, da se čim prej odzovemo in da spremljamo. Recimo, neka statistika obstaja, kot je Lucija rekla, da preko nekega phishinga pridejo v podjetje, spremljajo podjetje, spremljajo njeno obnašanje, kaj počnejo. In ta rok traja celo 200 dni. Tako dolgo oni vas v bistvu spremljajo, gledajo, šele potem odreagirajo oziroma vam naredijo neko škodo. Se pravi, če se malo pohecamo, bi SOD center imel 200 dni časa v neki teoriji, da tega napadalca najdejo in odreagirajo. Zdaj, če ga pa nimaš, imaš pa potem veliko težav. Jaz bi tu mogoče dodala, da ta orodja, ki jih uporabljamo v kibernetski varnosti, so zgolj orodja. To niso avtonomne zadeve. Tu je ključ zadaj, da za temi orodji stoji usposobljen človek, ki ima o tem veliko znanja in lahko presodi, kdaj ima neko dogajanje potencial, da se razvije v nekaj zlonamernega. In ni tu. Podjetje ima lahko najboljše možno orodje na trgu, ki obstaja, najdražje, ampak če niso zadaj ljudje, ki ta orodja znajo upravljati, cilj ni dosežen. In tu je bistvo SOD podpore, da so zadaj izobraženi ljudje, ki so 24/7 tam, ker napad se ne bo zgodil verjetno ob 12 dopoldne, ko so vsi v službi. Ja, Benjamina sem prej spraševal v primeru ob 3 ponoči, da sem malo zakompliciral zadevo. Se lahko tudi ti, dajva se malce zdaj pohvaliti, pohvaliti s kakšnim takšnim primerom, ko si dlje časa spremljala in na koncu ugotovila, da je nekdo nekje, ki počiva, skriti agent. Prav v moji karieri nisem imela takega primera. Se pa zgodi seveda, da nekje raziskuješ neke politike, ki so pri stranki nastavljene, pa ti nekaj smrdi, pa nekaj ne štima, pa se posvetuješ s sodelavcem, pa se potem razišče in zdaj, če presodiš, da je potrebno, tudi stranko kontaktiraš, se to izbriše, se to preveri, tudi lokalno. Ampak v bistvu, da bi pa zdaj to mesece nekaj trajalo, pa bo potem lučka posvetila, takega primera pa nisem imela. Ok, omenila si, da potem stranko kontaktiraš, zdaj te vrnem v tvoje zdajšnje delo. Ko te pokličejo in rečejo, ok, Lucija, prosim, pridi na obisk, mi imamo zdaj to podjetje, takole delamo, to so naši fanti in dekleta iz IT-ja, a se lahko dogovorite, da preverite varnost, kako izgleda torej zdaj ta prvi pogovor, kako preveriš, kaj vse potrebujejo, popelji me, prosim, čez tvoj dan. Ja, tu je prvo potrebno dobiti občutek o tem, kar je Iztok prej razlagal. Se pravi, ravnovesje med sredstvi, ki so za to na voljo, in o njihovih delovnih procesih. Zato, ker tu ni cilj, tudi ni mogoče doseči absolutne varnosti, pa tudi cilj ni. Ker če bi stremeli k absolutni varnosti, bi to tako zelo otežilo delovne pogoje, vsakodnevno delo zaposlenih, da bi zaposleni iskali bližnjice. Ker recimo en tak praktični primer. Zahtevaš 20-mestno geslo iz velikih in malih črk, posebni znaki, številke,
ampak če je to geslo prezahtevno, da si ga zaposlen zapomne, si ga bo na listek napisal in si ga bo prilepil na računalnik, a ne. Če ukrepi niso sorazmerni, zaposleni iščejo bližnjice in je potem cilj čisto faljen, čisto zgrešen, a ne, ni dosežen cilj. Tako da je treba ugotoviti že kar kmalu na sestanku, v bistvu tu niti ni nekih direktnih vprašanj, bolj gre za občutek, a ne, da jaz dobim občutek, kje so oni trenutno, kakšni so njihovi cilji, kakšen je razkorak med končnim ciljem in med tem, kjer so zdaj, da lahko potem predlagam neke rešitve, ki bi bile najbolj smiselne, a ne. Ker to nista dva primera enaka. Dva podjetja nikoli ne bosta imela identičnih pogojev, No, ne. saj to sem zdaj hotel vprašati isto, kaj ne. Včasih si res imel McAfee, ali kako se je imenoval ta, ne, Ja. in to smo vsi imeli, ne, veliko podjetij ali pa Gregor Trebušak, Ja. in to je to. Je univerzalna rešitev in ščit za vse. Ki reši vse. Tako. Tako je. Ampak zdaj pa ni tako. Ne, ni tako, seveda ni tako. Je dosti bolj kompleksno vse skupaj, ne. Rad bi se navezal na to, kaj si prej vprašal. Pri podjetjih je izjemno ključno, da se določijo prioritete. Ne. Naloga, ne vem, prodajnika, svetovalca je, da v bistvu skupaj s podjetjem razumeta, kateri delovni procesi so za njih kritični, kateri podatki so za njih kritični. Ker treba se zavedati, da vsi procesi pa vsi podatki niso ključni. Ne, zato je treba to najprej definirati. In ko to definiraš, lep primer, recimo, izpad elektronske pošte pri nekom je lahko neka mala nevšečnost. Izpad poslovne aplikacije ali pa proizvodnega procesa pa lahko ima velike finančne posledice. Zato je ključno, da najprej s stranko definiraš, kateri delovni procesi so pomembni, kateri podatki in katere grožnje potencialno vplivajo na njo. In kakšne potem potencialne vplive te grožnje prinesejo v samo delovno okolje. Ker ko enkrat to imaš, to sliko razdelano, potem tudi veš, kam boš ti svoje finance usmeril. In usmeril jih boš tam, kjer bo imeli največji učinek. No, in zdaj, ker te podcaste o kibernetski varnosti delamo seveda z vami, s T2, a ne, ste naš partner v tem, ključno vprašanje. Na eni strani si seveda prodajalec, ne, ti to dobro počneš in poznaš, ampak po drugi strani pa v resnici nisi prodajalec, če prav razumem, ne, ker če to prideš enkrat, ne, hvala lepa, ste nam vse naložili, pa se vidimo naslednjič, pregledamo naslednjo ponudbo koga drugega, je morda to tudi ena izmed največjih napak, ki jo lahko narediš. V bistvu si, vsaj zdaj, ko tebe poslušam, naprimer, ko prihajaš prav iz sobe, kjer si se borila z drugo stranjo, ne, si v bistvu svetovalec. Zagotovo. In zelo velikokrat se zgodi, da tudi na teh uvodnih sestankih predamo nekaj znanja, brez da bi Predaljši račun. Tako. Ja. Enostavno gre za ozaveščanje. In ozaveščaš lahko tako, da izobražuješ, a ne. Če imajo odločevalci v podjetju znanje oziroma razumevanje, kako napadi potekajo, kako se v splošnem obraniti pred njimi, a ne. Tudi če potem se ne odločijo za celostno zaščito ali pa se odločijo samo za del nekih rešitev, znanje smo predali in smo vsaj en delček namena dosegli, a ne. Iztoka, imaš kakšno takšno stranko, s katero že res leta in leta sodelujete skupaj s podjetjem seveda, pa ti potem reče, hvala, to smo dobro naredili, ne, tam smo se ubranili, tam smo prihranili skrbi, podatke, ugled, pa šele potem denar na koncu. Zdaj, seveda imamo podjetja, ki so že dolga leta naši naročniki in nam zaupajo na področju kibernetske varnosti. Zdaj moramo se zaenkrat pohvaliti, da nekega večjega incidenta, da bi kakršnokoli škodo povzročil, še ni bilo pri nas. In so pa bili kakšni trenutki, kjer so se nam tudi zahvalili, ne. Predvsem zdaj gledam iz nivoja ozaveščenosti. Ogromno se ti naši obstoječi partnerji obračajo na nas, kako bi pa lahko izobrazili naš kader. Zdaj smo pri vas naročili to in to in to in smo zaščiteni, imamo zaupanje v vas, kaj bi lahko prišli in izobrazili kader. In
to je tisto, kar zdaj delamo tudi največ pri teh obstoječih strankah. In tu so nam zelo hvaležni, da tudi njihov kader in vodstvo in, da rečemo, middle management izobražujemo, kakšne pasti jih lahko čakajo. Je to v bistvu največja naložba, torej, ne? Da ti vlagaš v ljudi, ker mi smo najbolj ranljivi. Zagotovo. V resnici. Zagotovo. Najbolj površni tudi. Ne? Tudi. Ja. Človeški faktor, ne. Človek je tisti, ki odpira vrata za ranljivosti, no. Zdaj, morda še kar se tiče, prej sem tudi postavil vprašanje obema prejšnjima gostoma, človek ali oprema, ne? To moram tudi zdaj še malo vprašati. Če skrbite za ljudi, če jih izobražujete, se veliko o tem pogovarjate, kako je pa s tehnologijo vseeno, ne? Na drugi strani pretijo napadalci, ki imajo zelo jasen cilj, on je opravil dobro službo, če je seveda dobil tisto, kar je iskal. Ne? Na drugi strani pa je podjetje, ki se ukvarja s popolnoma drugo stvarjo, naprimer proizvaja nekaj raziskuje in primarni cilj zagotovo ni obramba. Kako je pa s to tehnologijo in tudi opremo? Koliko je pa tukaj treba vlagati, tudi ti vidva prideta, pa se o tem pogovarjate. Kakšne so pa tukaj te stvari? Oprema in človek morata sobivati. Okay. To mora delovati usklajeno kot ena celota. Že prej sem omenila, če imaš najboljše možno orodje, pa nimaš zadaj ljudi, ki to upravljajo, ni smiselno. Pa tudi obratno, ne? Lahko imaš zelo sposobne ljudi, ki zelo veliko znajo, pa kot po eni strani nimajo časa, da to obravnavajo, po drugi strani pa, če nimajo orodij, ki so primerna panogi, s katero se podjetje ukvarja, oziroma velikosti podjetja, tudi najboljši zaposlen ne more čudežev delati, ne. Tako da to mora iti z roko v roki, orodja in človek, da v bistvu dosežeš najvišji možen nivo kibernetske varnosti. Pa vi zagotovite tudi to tehnološko opremo, ko je potrebno opremiti podjetje, ja? Ja, seveda, ja. Tako. Zagotovimo celovito rešitev, ki jo lahko stranke naročijo pri nas. Ja, ker smo zdaj pravzaprav obdelali celotno vajino področje, mogoče ob koncu še tole, ne? Zdaj si na mestu, ko si kar veliko na terenu, kaj je najbolj zanimivo? Kaj je morda tisto, kar ko prideš domov, pa rečeš, danes sem pa obiskala neko podjetje, kjer so pa imeli vrata odprta, dobesedno, pa ne zdaj ta vhodna od spodaj, no? Ja, zelo veliko različnih zgodb je na terenu, no. Najbolj sem vesela, ko mi uspe, ko vidim, to se da že v očeh stranke, pa sogovornika videti, ne, da se začne zavedati, da naložba v kibernetsko varnost ni stran vržen denar. Da to je naložba v dolgoročno stabilno poslovanje podjetja. In na žalost živimo v takih časih, kjer je to realnost. Nekateri so to že sprejeli, nekateri še bojo rabili nekaj časa, mogoče celo kak napad doživeti, da bojo to sposobni razumeti. Ampak zadovoljstvo mi omogoča, ko vidim, da je nekomu naredilo klik, a ne. Aha, tu živim, tu sem, to rabim, a ne. Če hočem poslovati pametno, če hočem poslovati odgovorno, če hočem poslovati varno, je pač to nekaj, kar bom mogel narediti, a ne. Bistveno jim je približati to tematiko v njihov razumljiv jezik, ne. Zato jaz tudi včasih dosti delam na primerih, pa strankam probam razložiti, da kibernetsko varnost si ne predstavljajo kot nek zavarovalni produkt. Mi ne bomo živeli, naš cilj ni, da bomo živeli v strahu, da se nam nekaj zgodi, neka nesreča. Ampak če se pa zgodi, pa moramo biti zelo dobro pripravljeni na njo. In enako je pri kibernetski varnosti. Dobro se prej pripraviti, kot pa reševati v bistvu posledice, ki se lahko zgodijo ob nekem potencialnem napadu. Za čisto zadnje vprašanje sem si izbral v resnici tudi napoved zadnjega podcasta v tem sklopu te dvajih podcastov, ko govorimo o kibernetski varnosti. A vaju to, kar delata in to, kar se dogaja na drugi strani, vidva sta, jaz rečem, good guy, ne, na pravi strani zakona, a vaju to plaši, kar vse prihaja, kaj vse zmorejo napadalci, po drugi strani pa tudi, kaj zmorete tisti, ki ste na obrambni strani? Mene niti ne straši, ker sem sprejela dejstvo, da rešitve, ki jih imamo,
grejo v koraku z napadalci. Sicer je dejstvo, da so napadalci vedno vsaj korak pa pol pred temi rešitvami, ampak tako hitro, kot se oni razvijajo, se morajo tudi naše rešitve prilagajati. In jaz sem v operativi delala s temi rešitvami in jim zaupam. Vem, kje so pomanjkljivosti, mogoče kakšne, jih znam tudi izpostaviti, znam pri strankah prepoznati, za vas pa tole ne bi bilo primerno zaradi te pa te pomanjkljivosti, ampak ko pod črto potegnem, sem bila na drugi strani, na strani operative in vem, kako rešitve delujejo. In mi jih ni težko tržiti, zato ker jim verjamem, ker jim res zaupam. Ker jih tudi mi znotraj podjetja uporabljamo te iste rešitve, ki jih tržimo naprej. Zelo dobro smo jih sami naštudirali, še preden smo jih predali na trg, tako da jih res dobro poznamo in me zaradi tega ni strah, kaj prihaja. No. Vem, da se bomo pač vedno zmogli prilagoditi. Ok, Iztok? Veste, to je en del, ki ga lahko imaš pod nadzor. Recimo, ne. Veš, kaj imaš, kaj ponujaš, zaupaš v produkt, stranka ti zaupa. Strah te je lahko morda tistega, kar ne veš, da še sploh obstaja. Namreč tehnologija se tako bliskovito spreminja zadnja leta. Napadalci so vedno tisti korak pred nami, ker dejstvo je, da vsi ti ponudniki zaščite se razvijajo na podlagi tistega, kar se je že nekaj zgodilo. In to si potem vedno kak korak za njimi. Zato mogoče absolutno strah nas ni to, kar mi obvladujemo, to, kar je naš vsakodnevni posel. Strah pa nas je lahko mogoče to, kar pa ne vemo, kaj bo prišlo. Umetna inteligenca se razvija bliskovito, napadalci razvijajo najrazličnejše tehnike in tega mogoče nas je lahko strah. Veš, kako dober govorec za napovedovanje podcastov je, ne? Ja, odličen. Hvala lepa, ne? Škoda, da nisi v kamero pogledal, pa še kar napoveš naslednji podcast. Hvala obema, da sta prišla, dobro delajta, dobro zaščitita vse tiste, ki razumejo, da zaščito potrebujejo in naučita tudi ostale, ki tega morda še ne vedo, da je zaščita najboljši odgovor na napad. Tako da hvala. Hvala lepa. Hvala. Vam pa hvala lepa. Se bom zdaj samo ponovil, kar je Iztok že dejal. V zadnjem podcastu od 3, ki jih delamo skupaj v partnerstvu s T2, bo govora prav o prihodnosti, ki je v resnici velikokrat zdaj tudi že sedanjost, umetna inteligenca, kaj prinaša, ko gre za poslovanje podjetij, pa tudi za življenje nas posameznikov, kakšne priložnosti pravzaprav odpira tako v gospodarstvu kot tudi doma in kakšna tveganja vse skupaj prinaša. To pa v 3. podcastu. Hvala lepa pa, ker ste bili z nami v tem drugem. SBC Aktualno, podcast kluba slovenskih podjetnikov.